Ok, z nami je Ana Vlajsavljević, članica iz društva Akedo Pizdun iz Brežic. Predstavlja nam bo pa pač napoved društva čez poletje. Ja. Ok, no, pač polet, ne, bo Akedo Pizdun imel tri dogodke, ne. En bo punk koncert, 4.7. v NC Krško, v Čebelnaku. Ob 21. uri, spijal bojo pa punk roši iz Kočevja, gub, kar pomeni gužva v bajk. In kaos. Oni so pa iz Zasavja. V avgustu imeli kino na prosim, ko bo v Kostanjku, v Pulvaru predvaja različne alternativne filme. Ja. Tri dogodke pa pa Ormofeštom 08, ko bo v petki in soboto 29. in 30. augusta 2008. V petek bo Pulvar koncert, v soboto bo tudi koncert, tudi dober. Pa državne igre, spustki roji, pa ful nagrad. Imeli bo se brezplačno kampiranje, organiziran prevoz iz Posavja, pa take fore. Ok, hvala lepa. Adio. Adio.